Lepo je videti spet soigralce po dolgem času in reč, mogli se bomo navaditi na te temperature, je pa po eni strani lepo, da smo vsi prišli zdravi nazaj in zdaj smo pripravljeni na te priprave. Najprej sem si vzel teden dni prosto, potem začel z rahlimi treningi, da nisem prišel najpripravljen na zbor reprezentance. Mislim, da smo neko osnovo že naredili tam obe reprezentanci, zato tudi smo prišli po moje bolje pripravljeni kot ostali tudi sem, ampak je to neka dobra stvar, ker ne bomo rabili toliko časa, da se vklopimo vse skupaj in tako mi čakamo, da startamo s tekmo. Soigralce poznam, nekaj novih obrazov sicer, ampak treba se navaditi na delovno temperaturo, kar pa verjetno ne bo dolgo trajalo. To je velika čas, da zastopaš grb slovenske države in pač ponosen sem, da sem dobil priložnost, mogoče še dobim še kdaj, ampak kdaj je ta prvo klub in pol pa naprej. Pač mislim, upam, da se dokažem spet obdržim zaupanje trenerja, vodstva, da poleti pa bomo videli, ne, Evropa napadamo in upam, da bom tudi takrat nek pomemben del ekipe.